Dejte, ti si tako priden, da bo zdaj pri svojem mobilu dobil telefon brezplačno. Ti ga bojo kar podarili. Kar boš pa prišparal, bo pa meni boš paročka dala. A prav, pa nasledolete bom peljala. Simobil novim naročnikom paketa Senior podarja telefon brez vezave. Uživajte v ponudbi oblikovani prav za upokojence. Dajemo največ. Simobil.